Življenjska pot Ivana Špenka, letnik 1949, se je začela v Hrašah, v družini s tremi sinovi. Tu si je tudi sam ustvaril družino, je srečno poročen oče dveh otrok, ponosni dedek in aktivni upokojenec, ki pa... Mora biti in fizično in psihično aktiven, ker mislim, da s tem tudi ohranja kondicijo. To je dejal, ko je društvo upokojencev Splednik pod njegovim predsedstvom praznovalo prvih 60 let delovanja. Letos jih je že 70. Pravi, da je lepo predsednikovati. Če je ekipa v redu, ker en v ekipu ne pomeni nič. In razmišlja o pomladitvi. Čeprav pomladitev pa nam pomeni 60 plus. A ne? Za svoje delo je prijel tudi veliko plaketo. Najvišje priznanje Zveze društev upokojencev Slovenije. Vsake 3 leta je Smleško društvo na vrsti za organizacijo občinskega srečanja upokojencev, kar je velik organizacijski in finančni zalogaj. Od občine jaz pravim, da več, kaj dobimo, že skoraj ne moramo zahtevati. Z organizacijo in financami je bil sicer celo življenje na ti. Po zaključenem študiju na Fakulteti za organizacijske vede v Kranju je bil večji del svoje delovne dobe zaposlen v podjetju Donit Medvode, najprej na področju vodenja proizvodnje filtrov, nato pa kot vodja investicij. Bil je tudi predsednik delavskega sveta Donita, ko je ta zaposloval več kot 2000 delavcev. Že v nekdanji državi je bil za uspehe pri delu odlikovan z redom dela s srebrnim vencem. Zasluge ima, da je tovarna filtrov sploh ostala v občini, saj je kot najugodnejšo lokacijo za novo tovarno, ki se je takrat imenovala Filter Auto, leto kasneje pa Sožifi Filtration, predlagal prav Ladjo. Že takrat je to pomenilo ohranitev skoraj 200 delovnih mest, ki so bila sicer večkrat ogrožena. Ob dnevu odprtih vrat 10 let kasneje je bil Ivan Špenko ponosen, da je to lep objekt v ponos podjetju in kraju. Pa tudi, da so iz objekta odstranili stroj za utrjevanje papirja, krivca za občasen smrad po fenolu. Mislim, da je pa vse, smo pa lahko zadovoljni, da je šel ta stroj ven. Dejansko se je to razrezal, je šel na odprt in to ne bom kjer več onesnaževal, da je okolje. Ni pomembno, kdo je predlagatelj projekta, da je leta v dobrobit občank in občanov, kvaliteten in izvedljiv. To je bil njegov moto delovanja v občinskem svetu v vseh 3 mandatih doslej. Zdaj videl, da bi eden prišel s tovornjakom pa z 2 lopatom, pa bi tisto cesto posul, pa je zadeva rešena. V 3. mandat je vstopil po naključju, saj je bil na listi zgolj za popolnitev kandidatne liste. V občinski svet pa so ga s preferenčnimi glasovi izvolili volivci, za katere pravi, da imajo vedno prav. V občinsko politiko je vstopil kot kandidat Demokratične stranke upokojencev Slovenije, med drugim je prejemnik srebrne in zlate plakete stranke, 3. mandat, ki ga je ocenil z dobro 4, pa je vendarle zaključil kot neodvisni svetnik. Lik danes sem bral o financah, od 212 občin, kakor jih se v Sloveniji, če sem se prav zapolnil, smo med vode na 17. mestu, to se pravi, da smo kar dobra občina. Deloval je in še vedno deluje v različnih komisijah in odborih občinskega sveta, predvsem na področju turizma, urejanja prostora in ekologije. Je član sveta za vode osnovne šole Simona Jenka v Smledniku, je član čebelarske družine Smlednik in občinskega čebelarskega društva Medvode, več mandatov je član krajevne skupnosti Smlednik, je član upravnega odbora turističnega društva Hraše. Mislim, da Hrašani zelo dobro sodelujemo. Sodeluje pri vseh akcijah v kraju. Sodeluje tudi z mnogimi drugimi javnimi zavodi in društvi v kraju, v občini in izven nje. Je član občinskih delegacij in tudi njihov gostitelj. Je strokovni sodelavec zavoda kabelske televizije Medvode in upravljavcu sistema, predvsem zbiranjem soglasij pomaga, da se ta dobrina posodablja in ostaja konkurenčna. Mrk zdaj je pa tudi treba jeti večkrat v hiše, kakšno gospo majhen bolj pa prišvati. Če kdo, potem je prav Ivan Špenko sinonim za potrpežljivost in ustrajnost. Zase pravi, da je zmerni optimist, zadovoljen s sabo in svetom. Pošnike prispevati. Ne pa samo iskati, kaj je narobe, ampak moramo iskati pozitivne lastnosti. Leto se bo že 54-tič povzpel na Triglav in tako kot vedno zadnja leta bo pri Aljaževem stolpu razvil zastavo občine Medvode. Ivan Špenko pravi, da posluša različno misleče, na osnovi različnih stališč pa oblikuje svoje mnenje, ki ga zagovarja, pa če tudi to morda ni po volji vseh.